Nosilec projekta je občina Mirna, v njem pa sodelujejo še Javni sklad za kulturne dejavnosti ter podjetja Komunala Trebnje, Aklih in Hemptač. Dogodki potekajo v prenovljeni dvorani kulturnega doma. Projekt EcoUp je nek zametek podjetniškega inkubatorja v ruralnem okolju. Se pravi, mi hočemo s prenovo dvorane kulturnega doma zagotoviti tudi en co-working prostor, se pravi, kjer lahko mladi razvijajo svoje podjetniške ideje, svoje zelene ideje, se pravi, tiste, ki bodo nekako doprinesle tudi k varovanju okolja. Na prvih dogodkih sta se predstavili dve mirenski podjetji. Aklih se ukvarja z oblikovanjem, predstavili so tehniko 3D tiskanja in Hemptač, ki izdeluje kozmetiko iz konoplje. Mislim, da lahko lokalni skupnosti oddamo neko dodano vrednost naše kreativne industrije, ki jo upravljamo, pa s tem mogoče od koga spodbudimo, da začne razmišljati ali pa mogoče celo sodelovati z nami. Vesel sem, da je prišlo kar nekaj udeležencev. Najbolj sem pa vesel njihovih vprašanj, ker jih je zanimala sama ta podjetniška pot, vse izzive, ki sem imel na tej poti. Veliko je bilo vprašanj, veliko je bilo pogovora. Z odzivom so zadovoljni, župan pa je seveda navdušen nad uspešnimi mladimi lokalnimi podjetji. Sem ponosen na njih, ponosen na vse te mlade, ki so si izborili svoj prostor na gospodarskem področju. Seveda to so mladi, ki jih čaka še lepa, svetla prihodnost. Ti dve podjetji, Aklih in Hemptač, sta v bistvu zgodbi o uspehu. Se pravi, kako lahko mladi iz lokalnega okolja, oba sta Mirenčana, dejansko pišeta zgodbo o uspehu in to si štejemo v velik ponos in si želimo te zgodbe nadaljevati, nadgrajevati in v bistvu dati nek zanos in tudi vnesti pogum v mlade, ki mogoče še niso zbrali dovolj poguma, da začnejo in... V sklopu projekta EcoUp prenovljena dvorana se je izkazala kot primeren prostor za spodbujanje kreativnosti in deljenje podjetniških idej. Zato na občini že snujejo podobne dogodke.